Sara Savnik se je z okvaro sluha srečala v srednji šoli in zaradi nesrečnega naključja. Kljub temu, da je bila povsem zdrava, ji je okvaro sluha povzročil pok petarde. Vedno privlačna in manekenske postave se je težko sprijaznila s svojo okvaro. Vendar je ustrajala na svoji poti in danes je uspešna, samostojna in srečna mlada dama. O tem, da je ustrajnost poplačana, priča tudi zgodba Sare Savnik. Manekenka, fotomodel, oblikovalka nakita, podjetnica in še marsikaj bi lahko našteli med stvari, ki jih počne v življenju. Tudi pri njej je razlog za uspeh to, da je združila prijetno s koristnim. Preživlja se s tem, kar jo v življenju veseli. Od nekdaj sem rada ustvarjala, tako da vedela sem, da klasična služba ali pa kakšen klasičen poklic ravno ni zame in sem v bistvu to svojo, bom rekla, otroško ljubezen do ustvarjanja nakita se pa v bistvu z leti sam stopnjevala, tako da, ko je bil čas se odločiti za kakšno poklicno pot bom zbrala, ni bilo nič nenavadnega, da sem se odločila za modno oblikovanje. In tako v bistvu dejansko uživam v tem, kar delam, kar dejansko je hobi, moj posel. Se ne moram pretoževati, živim zelo lepo življenje, pestro, veliko potujem, ampak to se definitivno ne bi zgodilo, če ne bi pač imela podporo staršev, fanta in pa drugih dejavnosti, ki pač tako malo prinesel. Naglušnost ali pa gluhota je v bistvu najbolj taka, jaz pravim temu hinavsko zdravstveno stanje, ker marsikdo ne vidi tega tvojega stanja in tudi jaz recimo, ker imam tako majhen naslušni aparat, marsikdo sploh ne ve ali pa tako, ja, kje ga pa imaš, tako se ga ne vidi, ne. Pač imam težave s sluhom, se upravičujem, če vas bom vprašala dvakrat, trikrat in v bistvu do zdaj še nisem naletela, da bi kdo se, ne vem, rekel, ne, jaz pa pač zaradi tvojega stanja ne bom delal, prej obratno. Pri manekenstvu vseeno rabiš sluh, vemo vsi, da sluh je tudi center za ravnotežje in včasih se malo vidi, da je kakšno stvar, sploh kadar sem utrujena, da me mogoče malo tako zanese, kadar hodam, ampak drugač pa probam to prikriti. Se počutim tle malo bolj tako, da moram biti še bolj pridna in še bolj delati, da pokažem, da bo res ljudje, ki video vzor videli, ja, vse se da.